Spoštovani gospod reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Že nekaj časa imamo tudi v našem mestu določena križišča, označena s posebnim znakom zeleno puščico v desno. To seveda pomeni, da lahko v teh križiščih desno zavijamo, kljub temu, da gori rdeča luč na semaforju. Eno takih križišč je tu neposredni bližini radija, križišče Slovenske in Štrosmarjeve. In tu sem ta trenutek in ravno dva avtomobila čakata, pa bom kar dober dan, samo trenutek, lahko malo zmotim. Pa ne zdaj tu na križišču, čez vod smo... Kaj se meniš, peli? Gospod iz zadnjega avta... Peli! Ja, rdečo imam! Pa desno lahko pelješ, ti pravim! Pa rdečo imam, ti pravim! Pa kaj viš, to tega zelenega znaka tam pa ljubi, bo kaj nimaš interneta doma! Kaj ne na... Zato pa v krožišču, ne, kaj boš mu rekel? Zato pa v krožišču, taki kaos, desno lahko pelješ, ti pravim! Zato je to ti znakec, kaj misliš, da je to reklama? Ja, kaj pa če ravno hočem iti? Desno, ti pravim, če imaš migavec. Kdo imaš migavec? Zaj si ga vgasno, malo nazaj si ga še imel, kam greš desno ravno? Ja ne vem zdaj. Pa kaj si ti, no pa kaj ne veš, kaj te ti voziš, menjata se z babo. Pa kdo je baba? Ja kaj pa si? Gledaj zdaj že zadnji to robijo, peli ti pravim desno. Opala. A gospoda je crknil avto, ko... Kaj si ti, nor sklopko, stisni not. Pa kam zdaj pritiskate? Gledaj zdajmo ne, žge pa zeleno maš pa vse skupakni se mi ti zadnji. Kaj mi trobiš butl, če viš da ne, zdaj spela to ne. Pa kam to, to te novosti ovajajo, če imaš budale, pa gled budale, imaš vse pa so, vse to ne moreš verjetno. Le zdaj, deča, spet, kaj špelo ti? Kam greš, ravno ali desno? Ja bom te desno, že zdaj. Lahko greš desno. Ljubimo, oni na je silo zadi, on je bil, kam se zapelješ? Jaz da grem ravno. Jaz sem ti rekel, da lahko pelješ, poglej butl, če ne prije ki levo kdo. Če si rekel, ne peljem. Ja pa pogledaš, če imajo oni zeleno. In zakaj bi te mi vozili, če imajo oni zeleno? Ja, ker je taka novo pravilo. Ja pa kaj se te ti dereš, če si ravno šel? Kupon daj, gospe, prvo, kdo? Jaz naravno grem, ja. No, nisem tele tam prije reči, zavijo. Svijo, ti to vse posod imaš budale. Dobro, kot vidite, še so zapleti, da ne sejš, daj pa zavite resnica. Ni bilo nico, vendar marsikomu smrdi pa previdno.